Moje ime je Miha in sem strasten kurilec žara. Serijski preizkuševalec zrezkov. Ljubiteljski obračalec čevapov. Zadnjih nekaj tednov pa sem tudi spletni žar vplivnež. Življenje spletne osebnosti ni lahko. Ni lahko. Cele dneve buloš v ekran in bereš spletne komentarje. Nekako tako, kot delo v javni upravi, samo brez božičnice pa regresa. Vedno moraš biti aktualen, vedno moraš biti svež, nikoli se ne smeš ponavljati, skrbeti moraš na to, kako izgledaš in nikoli se ne smeš ponavljati. Pa stalno moraš nekaj objavljati, lajkati, šerati, pa scrollati vsaj 6 ur na dan. Moj pavc naredi na Instagramu več kilometrov, kot jih jaz naredim na dan peš. So pa tudi dobre stvari spletnega vplivništva, sploh če si žar vplivniš. Recimo, če jaz po e-mailu dobim sliko z naslovom, poglej mojo klobaso, ni nujno, da gre za nadlegovanje. Pa, kot žar vplivneš, dobiš en kup novih prijateljev, ki imajo iste interese kot ti. Res, en kup sporočil dobim, vsak dan. In bom kar zdaj izkoristil to priliko in na nekaj od njih odgovor. Miha, ti si najboljši na svetu in spletu. Hvala, mama, ampak prosim, nehaj na mojemu YouTube kanalu spraševati, kdaj pridem na kosilo. V nedelo, ob 2. Aha, tale je nov. Živo, Miha, ful imam en majhen televizor doma in ne znam oceniti, kdo je večji, ti ali Darko. Takole bom rekel, Darko je večji. Sam ne povem, kaj. Vse moram danes še snemati z njim. Aha, pa končno je eden, ki je povezan z žarom. Živo, Miha, kjero glasbo najdem gor, kaj kurem žar? Kjerkoli vprašanje, jaz bi takole rekel. Zberte si kjerkoli komad, ki ima v naslovu ali pa besedilu kakršnokoli povezavo z ognjem ali pa žarom. Ne vem, recimo od Doorsov, Come on baby light my fire, ali pa Ring of Fire od Johnny Casha, recimo od Deep Purple, Smoke on the water. Od domačih pa seveda Čevapčiči od Brandija in Oh, kako je vroče od Anžeja Držana. Lahko pa tudi sami eno zapojete. Mislim, Slovenci imamo pa res veliko pesmi o umetnosti žara. Gor na žaru polena na ognju, spodaj nežno briket že žari. Not v hiši o pultu pa žena, kremena tl cerebra že soli. Lipa zelenela je na vrtu pr sosedu, je majster žagom in pršal, polena je na redu. Skratka, muske za žar je ogromno in ker smo že pri ogromnih stvareh, grem raj preveriti dol v kuhno, Darko neki dela, pa grem pogledat. Nič, ostante z nami, čas je za žar legende.